Dobro večer, spoštovane gledalke, dragi gledalci. V naših oddajah v Žarišču bomo v prihodnjih dveh mesecih večkrat govorili o pomembnih reformah, ki nas čakajo do konca letošnjega leta. O tem je naš predsednik vlade, gospod Janša, govoril v ponedeljek tudi v Luksemburgu s predsedujočim Evropske unije in takrat je bilo povedano, da bi naj z 1. januarjem, se pravi začetkom prihodnjega leta, startali v Sloveniji že z uveljavljenimi tremi pomembnimi reformami, to je pokojninski reformi, potem reformi trga dela in pa seveda konsolidiranju bank. Naj povem, da imamo danes v studiu dva gosta, ki sta sicer že večkrat bila v tem studiu in sta vedno dobrodošla pri nas. To je gospod Marjan Papež, generalni direktor Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije. Pozdravljeni. Lep pozdrav. In pa Andrej Zorko, izvršni sekretar Zveze svobodnih sindikatov Slovenije. Tudi vam lep dober večer. Tudi vam lep večer. Gospod Papež, mi dva sva v času pred dobrim letom v tem studiu večkrat govorila, tudi minister takratni za delo, družino in socialne zadeve, gospod Svetlik je bil zraven, o pokojninski reformi, ki je takrat padla. Kakšno je vaše zdaj osebno mnenje, zdaj se že veliko krat gostujete na različnih televizijskih kanalih in tudi na radiju, o tem, kakšna je razlika med tisto reformo in to, kje so tiste mogoče ključni momenti, ki jih vi zdaj vidite kot strokovnjak na tem področju? Ja, bom pa si dovolil malo drugače, ker ko sem si predstavljal, kako bi bilo potrebno predstaviti reformo tudi prej in kako bi mogli tudi mediji pisati, da ne bi bilo take panike za upokojevanje tistih, ki že izpolnjuje pogoje, bi jaz tako začel. Vsi tisti, ki bojo do uveljavitve zakona izpolnjevali pogoje za upokojitev po sedaj veljavnem zakonu, se bojo lahko po temi pogoji kadarkoli upokojili. To, da še nadaljujem, se pravi, člen je isti, kot je bil v tako imenovanem Svetlikovem zakonu, tako pokojninska doba, plače, pokojninska osnova, 18 let, dodana doba, znižanje starostne meje zaradi otrok, potem vsi bonusi in tudi zmanjšanje malusev dejansko ostanejo. Se pravi, tako bi začel, da je isto in da vsi tisti, ki izpolnjujejo, ni potrebno, da na vrat na nos se bojijo, ali bo dodana doba še upoštevana ali ne, če izpolnjuje pogoje, če jih izpolnjujejo, se lahko pod istimi pogoji tudi kasneje. No, ne bi bilo tukaj moje mesto vprašanje takšno, ker ste nekje izjavili, da se je lani in letos nenormalno veliko ljudi upokojilo, je tako? Glejte, letos je nenormalno, se pravi, da je v prvih 8 mesecih vložilo zahtevo 15 tisoč zahtevkov za starostno upokojitev, kar je 33% več, kot v lanskem obdobju in tudi za več kot 20% več, kot v tistem pred reformnem letu 2010. Zapravi, je dejansko kar nenormalna situacija. Razlog temu pa je tako imenovana baby boom generacija, ZUJF, se pravi, javni uslužbenci so se, se pravi, jim je prenehalo delovno razmerje. Potem je veliko tistih, ki so na zavodu za poslovanje šli pred tako imenovano prejšnjo reformo, da bi lovili pogoje, se pravi, se jim tudi izteče in potem bojazen znižanja, se pravi, ukinitve dodane dobe in to je vse skupek toliko veliko novih upokojencev, zato ravno to opozarjam, da bi dostkrat mogli mediji opozoriti, ne samo delati bo treba do 65. leta, kar ne drži za vse, ampak da se lahko tudi po starih pogojih. Kje so bistvene spremembe? Za 15 let zavarovalne dobe je enako, 65 let, se pravi postopno tudi za ženske, 20 let pokojninske dobe iz 63 let starosti in 61 v prehodnem obdobju se teh 20 let utopi v 65 let. Sprememba pa je, da za ženske je bilo prej predvideno 41 let pokojninske dobe brez dokupa, za moške 43 let, za ženske z 58 leti starosti, za moške z 60 leti starosti. Sedaj pa je za oba spola 40 let pokojninske dobe brez dokupa. Pomembno pa je sedaj, kjer je v 6. odstavku predloga 27. člena, kaj se bo štelo v teh 40 let.
To dejansko mislim, da ni še natančno opredeljeno, da bo točno treba opredeliti, kaj se šteje v teh 40 let in za oba spola 60 let. Moramo reči, da je tudi sprememba pri znižanju starostne meje zaradi otrok in zaradi služenja vojaškega roka. To sta dve tretjini, ne samo? Tako je. Za otroke pa 8 mesecev za enega otroka. Tukaj se znižuje starost od 60. leta navzdol, največ do 58. v prehodnem obdobju za ženske, se pravi za znižanje starostne meje zaradi otrok, do 56. Prej je bilo pa, da se znižuje od 65. Mislim, da je sedaj ta rešitev bolj primerna, da tisti, ki so starejši, se pravi, ki so bolj zgodaj stopili zavarovanje, da lahko dejansko to izkoristijo. No, o nekaterih podrobnostih bo kasneje, da damo besedo tudi našemu drugemu gostu. Gospod Zorko, tukaj, če bi nakratko se ozrla še na pokojninsko reformo, vi ste v ponedeljek, če se ne motim, tudi povedali, da imate določene pripombe na ta osebni informativni račun. Ne? Kako gledate sicer na te predloge, potem pa se bo vrnila na trg dela? No, zdaj, kar se tiče osebnega informativnega računa, seveda, imamo velike pomisleke glede tega. Namreč, za nas je bistveno to, da pokojninski sistem temelji na načelu solidarnosti, medgeneracijske solidarnosti in da ne govorimo o klasičnem zavarovalniškem sistemu, se pravi klasičnem zavarovalniškem principu. Zdaj, informativni račun, takšen kot je predviden, v bistvu že danes lahko vsak posameznik izve, ali delodajalec zanj plačuje prispevka ali ne. Tako da z tega vidika v bistvu sam ta instrument ne prenese nič novega. Je pa lahko in tega se bojimo, to je nastavek, to je v nekem naslednjem koraku, to je, ki bi rušil ta medgeneracijsko solidarnost. Morda še samo glede tega predloga SPIZ-a, SPIZ-a 2, to je, ki smo ga dobili prejšnji teden. Res je, to je, mislim, da so sedaj pogoji za upokojevanje bistveno bolj realni in tudi verjetno bistveno bolj dosegljivi za delavke in pa delavce. Hkrati pa treba povedati, da je pa v tem predlogu tisto, o čem se bomo morali še pogajati in o čem se bomo mogli pogovoriti, to pa je zlasti položaj brezposelnih, a ne, ki jih ta zakon, ta predlog zakona izvzema. In jih nekam drugam iz ureditve. Ne, v bistvu jih pušča v nekem vakumu. Vakumu, da. V vakumu in seveda na ta vakum, povem še sedaj, Zveza svobodnih sindikatov Slovenije ne more pristati. Ne? Torej, ti ljudje morajo imeti neke pravice, morajo jim biti zagotovljena torej socialna varnost in seveda tudi potem nek normalen prehod v starostno upokojitev ali pač v kakršnokoli upokojitev. Po drugi strani pa seveda je tukaj še nekaj, kar bomo morali dejansko se pogovoriti in to je položaj žensk, kajti zakon, ta predlog zakona predvsem udari ženske. A ne? Zdaj, izenačeno delovno dobo. 40 let, ja. To je pokojninske dobe, treba vedeti, da jim je že zadnja reforma, to je iz leta 2000, dejansko to je dvignila pokojninsko dobo in seveda sedaj se torej ta zadeva dviguje. Res je, to, kar je rekel gospod Papež, so zlasti od starosti navzdol, so določene olajšave, ki znižujejo to starostno mejo. Bo pa potrebno še definitivno to je tudi reči nekaj o tisti, ki so začeli delati zgodaj, kajti sistem, tako kot je danes nastavljen s tem predlogu, bi morali ti ljudi delati kar precej dlje časa, torej, da bi dosegli starost 60 let. A to je tisti, ki so recimo s 15-imi, 16-imi leti začeli. Bi morali delati 45 let, vendar pač pričakujem, da ministrstvo tukaj, a pa vlada ima še precej manevrskega prostora in seveda to je, da bomo lahko to zadevo tudi uredili. Moram povedati, spoštovane gledalke, dragi gledalci, da smo v oddajo povabili tudi ministra Andreja Vizjaka, ministra za delo, družino in socialne zadeve, vendar je zaradi neodložljivih obveznosti ni mogel priti v oddajo. Obljubil pa je, da se bo odzval kdaj drugič. Gospod Zorko, tudi vi ste bili v nedavnem soočenju z ministrom skupaj. Danes bi lahko ga vprašali nekatere zadeve, ampak če ga tukaj ni, ga pač ni. Bomo pa kdaj drugič o tem. Kaj pa reforma trga dela? Tiste bistvene stvari, ki jih imate zdaj na mizi, tudi v njih ste razpravljali, kje vidite vi dobre zadeve in pa tudi slabosti?
Zdaj, jaz smo začeli recimo pri slabostih, ne? V bistvu treba omeniti, da pri reformi trga dela je dobra stvar to, da sta zakon o delovnih razmerjih in pa zakon o urejanju trga dela danes socialnim partnerjem hkrati skupaj. Ne, se pravi, to je, da govorimo o nekem celovitem sistemu kot takšen, kar je zelo pomembno za sam trg dela. Zdaj, slabost je tukaj predvsem, to je ta koncept enotne pogodbe, ki je razdeljena na tri obdobja, ki je velika neznanka. Torej, tistih prvih pet mesecev je prešljivih. Torej, v bistvu govorimo torej o treh obdobjih, a ne? To je prvih pet mesecev, pa potem od 5 do 24 mesecev in potem tisto obdobje stabilnosti nad 24 meseci. Ne? Zdaj, najbolj kritično je seveda to prvo obdobje, to je do 5 mesecev, kjer bi delodajalec delavce lahko odpustil brez razloga. V praksi to je to pomenilo tako, recimo, da bi delodajalec delavcu napisal odpovedujem vam delovno razmerje, pika. Brez utemeljitve. Brez utemeljitve, kajti brez razloga je navedeno. Ne? To bi seveda tudi pomenilo, to je, da delavc ne bi imel možnosti vložitve tožbe, pravnega sredstva, pravnega varstva, zoper odpoved pogodbe o zaposlitvi. Kajti, če ni razlog, zakaj, če je zakonsko mogoče odpoved pogodbo brez razloga, seveda potem tudi ne moreš tožiti, da neko dejstvo, na katero se delodajalec klicuje, ni točno. To je prvo. Zdaj, tukaj imamo sedaj mi predvsem pomisleke v zvezi s tem, ali je to v skladu z načelom pravne države, torej v Sloveniji, ali je to tudi v skladu recimo z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah na eni strani in pa seveda tudi z konvencijo mednarodne organizacije dela. Tako da definitivno bo to je prvo petmesečno obdobje izredno kritično in velik poudarek vsaj z naše strani, to je na teh pogajanjih. Druga stvar, recimo, ki je kritična na reformi trga dela, je uvedba začasnega in občasnega dela za brezposelne. Ne? Namreč mi smo prepričani, da brezposelni potrebujejo redno stabilno zaposlitev. Zdaj, predlog zakona o urejanju trga dela dejansko to je veže prejemanje denarnega nadomestila za čas brezposelnosti na to, da je delavec mora sprejeti začasno občasno delo, ki mu ga, na katerega ga napoti zavod za zaposlovanje, v nasprotnem primeru to bo izgubil pravico do denarnega nadomestila. Zato tukaj je, to je slabši predlog, zelo slab predlog in mi temu predlogu seveda tudi nasprotujemo. No in tretja zadeva recimo, ki je slaba, je pa to, da zakon ne rešuje nekaterih problemov, ki so danes v praksi. Zlasti, če govorimo recimo o delovnem času, ne, kajti delavci imajo danes konc leta više neizkoriščene ure, ki jih ne morejo izkoristiti in tudi niso plačane, in pa ne rešuje recimo problema neizplačenih plač, ne, ki je v Sloveniji danes izredno velik in tukaj imamo namen in tudi bomo v Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije predlagali, da bi plačilna lista delavca postala izvršilni naslov. To bi pa pomenilo, to je, da delavec več ne bi rabil vložiti tožbe, za neizplačene plače, ampak bi lahko enako kot, ne vem, recimo elektro ali pa komunalno podjetje, direktno, to je se usede na transakcijski račun neplačnika, tako bi se delavec lahko usedel oziroma vložil izvršilno sredstvo direktno na račun podjetja, če mu to ne bi izplačalo plač. No, če še gremo na kratko, preden bom pozval naše gledalce, da se nam lahko pridružijo, no pa naj to storim kar zdaj. Spoštovani gledalci, lahko nas pokličete na naše telefonske številki, ki se boste zdaj pojavili na ekranu in če imate kakšno vprašanje za katerega od mojih gostov, ga lahko zastavite ali pa poveste tudi svoje mnenje. In gospod Zorko, še tole povejte okrog dobrih stvari. Gotovo je to, da ste na nek način uspeli obdržati malico, pa tudi delovno dobo v tem predlogu. Kaj bi še lahko k temu dejali? No, v zvezi s tem nas veseli seveda, da je ministrstvo in pa vlada ste poslušali naše argumente. Kajti neto prihodek mesečnih delavcev bi se z ukinitvijo, to je te dveh institutov, drastično znižal. Kaj bi se seveda tudi potem poznalo pri pokojninski osnovi recimo, in pa seveda pri višini pokojnine. Druga stvar, ki jo je treba omeniti, je ta, da se zelo strože ureja agencijsko delo. To je delo preko agencij, kjer je sedaj tukaj in kjer je jasno vidna tendenca ministrstva, to je, da se to področje uredi in da se prepreči dobesedno sužnje lastniški odnos teh agencij, to je do agencijskih delavcev. To je prva stvar.
Druga stvar, ki je v tem segmentu kot dobrih lastnosti, recimo tudi treba omeniti, je uvedba 10-odstotne kvote za določen čas. Se pravi, delodajalec bi po tem predlogu lahko imel največ 10% delavcev zaposlenih za določen čas, 10% glede na število zaposlenih za nedoločen čas, vendar bo treba tukaj urediti tistih prvih 5 mesecev. Kajti, če ne bomo dali delavcem pravnega varstva v prvih 5 mesecih, potem bo to zgolj določba na papirju, ne pa, ki se prakse ne bo usničevala. Dobro, sporočajo mi, da imamo že dva naša gledalca na zvezi. Dobro večer prvemu, odkot kličete? Dobro večer, lep pozdrav. Pozdravljeni. Jože, moje ime iz okolice Ptuja. Ja, prosim, kakšno vprašanje imate in za koga, gospod Jože? Ja, za gospoda Zorkota. Prosim, povejte. Ja, lep pozdrav, gospod Zorko, iz Stevensa, bivšega TVT-a. Ja, lep pozdrav tudi vam. In mene zanima to, star sem 55, imam 34 delovne dobe in prošnje pa to pišemo potem, nas pošilja zavod, tako ste prej omenil, to ta javna dela. To je tak, je pa ni, ne. Potem glede delovne dobe, ki smo prej začeli delati z 15 leti, ni se prej nič omenil, koliko nam pripada v 3 letih. Ja, in še konkretno? In konkretno, če kaj delajo na te starejši od 55 let naprej. To je vprašanje verjetno za oba, ne? Pa povejte vi najprej. Ja. Hvala lepa, gospod Jože, boste zdaj slišali odgovor. Hvala lepa, lahko noč, lepo zdravo. Živjo. Lahko noč tudi vam, gospod Jože. Ja, v bistvu je treba omeniti tole, ne? Da glede javnih del in pa zaposlovanja in iskanja službe, točno to, kaj trdimo. Ne? To je, da danes delodajalci ne zaposlujejo redno, ne, in ne iščejo delavcev, torej, a pa iščejo delavce, vendar jim ponujajo bodi si neke podjemne pogodbe ali celo študentske napotnice ali pa, bom rekel, zdaj potem predlog bi to bilo začasno, občasno delo. In to ni tisto, kaj bi delavcem dalo socialno varnost. Zdaj, mogoče predno bi gospod Marjan povedal glede pogojev za upokojevanje, je treba omeniti še nekaj. V predlogu zakona o delovnih razmerjih se spreminja status starejšega delavca. Ne v smislu torej, tega, da ne bi bil varovan, vendar ni več od 55 let naprej, temveč je doba torej 5 let pred, torej najmanj 5 let do izpolnitve pogojev za polno starostno upokojitev. Ne, to je sistemski premik, ki je vezan na pokojninsko zakonodajo in zato bomo seveda tudi v tem pogledu zadevo gledali v celoti kot paket in ne separatno vsak zakon posebej. No in zdaj teh 55 let, kar je gospod Jože... Ja, ko je rekel, če bi čisto na hitro, če bi imel 34, pa bi še 6 let delal, pa da bi imel 40 let pokojninske dobe brez dokupa, bi pomenilo, da bi čez 6 let izpolnil pogoje. Se pravi, veliko krat zdaj slišimo polna pokojninska doba. Ja. Od leta 2000 ne poznamo več polne, se pravi, polne starostne pokojnine, ker včasih smo poznali za 40 let za 85%. Sedaj pa imamo za 40 let bi bojo taki pogoji in je odmera predvidena za 40 let za moškega 78%, za žensko 82 in navzgor je potem ta lestvica odprta. Kolikor del nekdo dela, toliko više ima pokojnino. Včasih pa je bilo 85%, ki je bilo dejansko potem limitiranih. Naj še poudarim, za te delavce, ki so se vključili v zavarovanje, rečemo pred 18. letom ali pa zelo zgodaj, mislim, da bo najbrž bo moralo priti do tega, da se bojo lahko ta starostna meja znižala za delo pred 18., ampak moškim pa najbrž ne pred 58. let, zato ker že sedaj je moški moral se lahko pokojil z 58 leti. In to je bilo ena od razlogov, da reforma, ki je bila predvidena z PS2, da ni šla skozi ravno zaradi teh starejših delavcev, ki bi morali delati nenormalno dolgo. In še navadno so na takšnih delih, kjer je težko je, delati. Ne. Dobro, imamo še dva telefonska klica. Dobro večer, opravičujem se, ker ste čakali nekaj časa. Kdo je zdaj z nami? Ja, dobro večer, kličem iz Maribora in bi rada vprašala, koliko reform boš morali skozi dati,
ker jaz sem edinstva srednja generacija, od leta 93, od 1993 leta sem delala skozi, delala samo za določen čas, ali samo takšna dela, ki so za slabo plačena in neplačena dela in sem selila enkrat na delo, pa spet na zavod, pa spet na delo in na zavod, to vse do danes. In pa sem dala šolskih reformcev kup, pa sem dala teh delovnih reformcev skup in pa sem še vedno delam še samo za določen čas. Tako da o penziji jaz sploh več ne razmišljam, ker ni tak ne bom imela. In zdaj bo jaz vas praša, kdaj bote enkrat s tem nehali. Ker od leta 93, pa ne samo od leta 2000, ampak od leta 93. To si zapomnite, ste začeli s tem. Ja. Hvala lepa. Dobro vprašanje je zanimivo, predvsem pa tudi vsebuje veliko tragike. Kaj boste vi, gospod Zorko, odgovorili? No, lahko jaz začnem. Ne. Zdaj, ja. Situacija, katera je gospa zelo lepo in slikovito opisala, seveda je žal danes realnost. To je, ljudje ne dobivajo več zaposlitev, služb za nedoločen čas in to tudi pomeni, da si ne more urediti življenja. In to je velika, to posledica seveda tega je vedno večja segmentacija na trgu dela. Zdaj, koliko reform bo potrebno, ne, je seveda to je odvisno od več dejavnikov. Jaz si seveda želim, da bi to bila zadnja. Ne, ampak ali je zadnja ali ne, je odvisno tudi od tega, kako deluje državni organi. Ne. Tudi na vse zadnje, kakšna je volja politike, ker treba vedeti, da sindikati ne sprejemamo zakonov. Ne, mi nismo del parlamentarne procedure, to sprejema politika, to sprejemajo poslanci. In vsakokratna vlada pač ima neke želje, ideje, in svoje videnje, ki pa velikokrat sploh niso skladna z predvolilnimi obljubami. Ne? Ne. Tako da tukaj je težko na to vprašanje odgovoriti. Želim pa si, da bi se problemi, ne, situacija, katero je gospa opisala, zmanjšali in da ta segmentacija na trgu dela ne bi bila več tako izrazita, in da izkoriščenje delavcev več ne bi šlo v smeri, po kateri hodimo danes. Gospod Papež, kako pa je sploh zdaj lahko ta naša gledalka nekako dokazuje ali pa sploh predloži tisto, kar je delala? Imate takšne primere? Glede, tudi? Seveda, za določen čas je isto obdobje, se evidentira in tudi tista plača, ki je bila takrat, če tako pogledamo po sedanji zakonodaji, se pravi po predlogu, bi šla pri 65 letih, če bi imela 15 let zavarovalne dobe. Reform bomo še doživeli, ker zdaj samo vprašanje, upajmo, da bojo reforme, ki bojo popravki, pa rečemo modernizacije, pa da ne bojo tako radikalne. Ne? Sistemi pa se morajo dejansko prilagajati, da so potem vzdržni. Če mi dovolite, ne? Gospa je rekla nekaj, kaj je zelo kritično. Ne? In to je, da ne verjame, da bo dočakala penzija. To pomeni izredno veliko nezaupanje v državne institucije, v sistem, ki ga sprejemamo, ne? Ali ki ga sprejemajo. In mislim, da bo treba tudi na tem segmentu strani politike ogromno narediti, da bodo verjeli torej, v sistem, torej, ki prihaja. Ne? Ker vse več ljudi danes ne verjame v to, zlasti mladi ali pa srednja generacija, ne? Da bodo ali pa da bomo dočakali neko pokojnino, sploh pa da bo to je ta pokojnina omogočila neko dostojno življenje. Glede na situacijo, lahko. Ja, to je bilo že vedno. Kdor je vstopil v zavarovanje in si je predstavil, da bo mogel 40 let delati, je rekel, o, tega pa ne bom dočakal. Tako da, res, da so pa, ko so bolj krizni časi, težko prijeti do zaposlitve in gospa je res tisto, ker še do zaposlitve ne prijeti. Nje je primarno, da bi redno zaposlitev dobila, da bi potem imela dočakala penzijo in tudi da bi bila dostojna pokojnina. Dobro, imamo zdaj še naslednjega gledalca. Dobro večer želim. Odkot kličete in kdo ste? Dobro večer. A, torej gledalka. Dobro večer. Jožica pri telefonu. Pozdravljeni, gospa Jožica. Okolice Slovenskih Konjic. Jaz bi pa rada vprašala. Jaz sem stara letos 56 let, imam pa 30 let delovne dobe, sem pa trenutno brezposelna. In bi rada zdaj vprašala, kdaj imam jaz možnost, sicer izračunano imam, da bom stara 60 let pa 4 mesece, zdaj, če še to velja, ali bom jaz mogla čakati tudi do 65. leta starosti. Dobro, bo gospod Papež, hvala lepa za vprašanje. Papež, ja. Hvala lepa. Glejte, zdaj je tudi nekdo, ki je prej smo rekli, da je problem tistih, ki so na zavodu za poslovanje, da te določbe v prehodne ni. Zdaj tudi vprašanje, ali prejemate nadomestilo
Pravi, v dani situaciji se zna zgodi, da boste mogli še zelo dolgo delati. Tistih 60 let pa 4 mesece je najbrž zelo, zelo vprašljivo, ker to je še več kot 4 leta in mislim, da tudi prehodna določba dejansko ne bo pokrila tega tako dolgega obdobja, ker če se spomnimo, je bil ta prejšnji ZPIZ 2 je predvidel nekje največ 3 leta v izjemnih primerih, če je prišlo do mirovanja kaj več. Tako da boste mogli še kar nekaj časa delati, če bo zakon sprejet in jaz pričakujem in upam, da bo jasno z določenimi popravki tudi sprejet. S tem, da treba tukaj omeniti, to je, govorimo o eni kategoriji ljudi, kateri je gospod Papež na začetku omenil, ne, to je tisti 63, pa najmanj 20 let, pokojninska doba pa 61 let ženske. Ne, to je ta, tukaj je prehodno obdobje izredno kratko. Ne, in definitivno to je, govorimo o skupini ljudi, ki se danes po temi pogoji največja skupina dejansko upokoji. Ne, tako da ta zadeva ni zaključena kar tako. Ne, to ne pomeni zdaj, da sindikati pristajamo avtomatsko na teh 65 let, pa mi 15 imamo tudi za to skupino ljudi, bo potrebno nekaj najti. Prehodno obdobje je kot prvo definitivno prekratko, kot drugo pa veliko ljudi ne bo niti dobilo, imelo možnost torej pred 65 letom ob tej zaposlovalni politiki dobiti 40 let polne pokojninske dobe. In mi bomo morali nek sistem tukaj tudi najti, torej tega uskladiti z vlado. In to je stvar pogajan. To je stvar pogajan. Ja, imamo še en telefon. Dobro večer. Kdo pa je zdaj z nami? Pozdravljeni. Dobro večer. Ja, pozdravljeni. Kakšno vprašanje imate in za koga, prosim? Dobro večer. Ja, vse ste v etru, ste. Postavite vprašanje, pa povejte, odkud ste. Elizabeta pri telefona? Ja. Ja, povejte. Ja, jaz bi nekaj vprašala. Prosim. Ja, jaz sem bila že enkrat na borzi, pred 18 mesecev. Zdaj pa me zanima, ker mi je pač še delo, da ja se ponuja spet, da bi mojit na borza, zavolo tega, ker pač dela ni. In če se to kaj zraven šteje, ali pa bomo tem isto naprej kaj novega? Dobro, vprašanje malce nejasno. Imam pa delo na dobe 37 let. Aha, tako. Zdaj boste, gospod Papež, vi odgovorili. Hvala za vprašanje. Tudi vam. Koliko ste pa stari? Stara sem tada julija 55. Aha, 55. Ja, hvala za... Ne, se pravi, to so ravno tisti mejni primeri. Ne. Zdaj bi lahko kombinirali pri gospe, če je se pravi, delala ni pred 18, ker se pravi 55 minus 37. Če ima otroke, nismo sedaj vprašali, bi to kombinacijo, če bi prišla upoštev, če bi bilo tisto prehodna določba, potem noter, pravi, v dani situaciji, nima. Če gre na zavod za poslovanje in prejema nadomestilo, se tisto šteje k pokojninski dobi, ampak v dani situaciji bo premalo, ker naslednje leto bo treba že pri ženski 38 let in 4 mesece pokojninske dobe, če bi zakon začel veljati s prvim pri tej starosti 58 let. Dobro, imamo še en telefonski klic. Kdo pa je zdaj z nami? Dobro večer. Dobro večer, tukaj je Brigita. Me zanima, sem na zavodu za poslovanje in čakam zdaj tudi, ne, ker sem tako stara 54 let in zdaj bi pa rada od gospoda Papeža vedela odgovor, sem naslednjo leto bom imela 39, kak bom pa jaz, ker sem tudi s 15 leti začela, ne? Pa bolana sem in nimam pa službe, či mladi nimajo službe. Čakaj, koliko ste stari, sem malo preslišal? 54 let, pa ste, sedaj ste na delate? Za poslovanje. Je odvisno, ker gledajte, ženska, ki se lahko, bi se lahko upokojili dejansko, že, kdaj so vam pa izračunali pri nas pogoje, kdaj bi se lahko upokojili? Letos. Ja, gospa, se zato sem vprašal, zato ker leto se znižuje 37 pa 4 mesece, če ste s 15 leti začeli, je 3 leta manj, bi se lahko upokojili z 54 let in 4 mesece, tako da ni nobene skrbi. Ko boste izpolnili pogoje, se boste lahko upokojili oziroma boste do konca prejemali nadomestilo, se boste odločili. Tako da je stvar dejansko rešena. Kot sem v začetku rekel, kdor izpolnjuje pogoje letos,
z vsemi znižani tudi pred 18. letom, se lahko po teh pogojih tudi kasneje. Tako da tukaj ni problema. Potem. Tako da ni, ni problema. Hvala lepa. Tako sem vesela. Ja, vam tudi. Ker mi živce malo to ne. Ja, vse smo vam zračunali, ne? Kot tako, sem začetka tako, povedal tisto. Ne? Hvala lepa, lahko noč. Dobro, tudi vam za klic. Imamo še en klic, kolikor mi sporočajo. Dobro večer, kdo pa je zdaj z nami? Halo. Ja, dobro večer. Ja, dobro večer. Jaz pa bi imel samo vprašanje ali pa predlog, da bi sindikate ukinili. In gospoda Zorko, da bi vprašal, kaj on misli, da sem jaz delal 41 let, pa imam 464 evrov penzije. Ja, to pa je problem, ki se ga mislil tudi. Hvala za vaše... Sindikate pa ne okine, ker do danes niso naredili čisto nič. To je sicer vaše osebno mnenje, ampak ne moramo... Ni naš moj osebno, treba... Celot je lahko, rečemo. Dobro, ob tem ne povem. Ja, z višino pokojnine, ki je gospod omenil. Ja. Sej, če tako pogledamo, za 40 let pokojninske, se pravi delovne dobe, je pokojnina cirka odmerjena od najnižje pokojninske osnove, ki znaša 551, pri okoli 430 evrov. To je dejansko zelo malo. In tudi namen reforme je, da v bodočnosti, da bi tudi se pravi, znižanje te, vsakoletno znižanje padec pokojnina prem plačam, se tudi ustavil. Ne? Ampak je žalostno, da so tako nizke pokojnine za toliko časa dela. Ampak to je odraz tudi višine plač. Ki so bile prej in tako, taj. Ne? Tako je. Je ta podatek samo trenutek točen, da 61% upokojencev prejema zdaj manj kot 600 evrov pokojnina. Ja, to drži. To so in ravno nizka pokojnina je tudi ena iz osnovnih naših zahtev. Ne? To je, ja, da je treba svoje pokojnine to je dvigniti na naraven, to je, da bodo ljudem upokojencem omogočile neko dostojno življenje. Zdaj, mogoče še glede stavka, ne, okrog ukinitve sindikatov. Zdaj, seveda, normalno je, da nekateri ljudje to tako tudi razmišljajo, vendar treba vedeti, kakšna je naloga sindikatov. Treba vedeti, kaj bi bilo, če sindikatov to ne bi bilo. Verjetno ne bi bilo marsikatere pravice, ki jo delavci danes imajo. Verjetno bi bilo marsikatera pokojnina še nižja, kot je danes. A ne? Tudi vprašanje, če bi bil seveda odmor za malico, dodatek za delovno dobo, letni dopust, regres in tako naprej. Je pa to posledica tistega, da kar dosti ljudi misli, a ne, to je, da sindikati sodelujemo v nekem zakonodajnem postopku in da ga sprejemamo. Ne? To je treba vedeti, zakone sprejema politika. Ali politika upošteva predloge mnenja sindikatov ali ne, to je pa seveda, to je drugo vprašanje. Ja, seveda, in potem imate seveda sicer še referendum na voljo, ampak to je že druga zgodba. Zdaj imamo še enega gledalca ali gledalko na zvezi. Ali se slišimo? Dobro večer. Dobro večer. Odkot pa vi kličete? Ja, iz Maribora, Danica pri telefonu. Veste, kaj me zanima? Moža imam na zavodu in zdaj izpolnjuje pogoje za penzijo od 2014. To se pravi, da bo imel 40 let delovne dobe, pa 62 let pa pol bo star. Pa me zelo zanima, kako bo on tretiran ali po tej zdajšnji zakonodaji ali bo po novi zakonodaji. Dobro, ostanite še malo na liniji, če bo gospod Papež imel še kakšno vprašanje. Leta 2014, če ne bo prehodnega... Prosim? Ja. Rekli ste 2014, da ste... 2014 v avgustu. Ne, tako da on, če bo imel 40 let delovne dobe, se pravi, se bo lahko tudi upokojil po... Jaz govorim tudi izraz delovne dobe. Tam piše pokojninska doba brez dokupa, ampak ni še najbolj natančno definirano, kaj vse v to spada. Potem se bo lahko upokojil normalno tudi po novi zakonodaji. Kakršen je predlog? Če je skozi delo. Čas na zavodu za zaposlovanje, kot pa izhaja iz tega člena, se pa tudi šteje v to dobo v 40 let. Ampak zdaj je tudi vprašanje, zdaj ali, pardon, da to vprašam, to so osebni podatki, ampak letos je koliko star? Letos bo novembra, bo star 61 let. Koliko pa ima ta otrok?
enega. Aha, to je pa premalo za tisto znižanje, ko se moški... Se... In kot smo rekli, da lahko, da te, ki so na zavodu za poslovanje, da bojo... Počakajmo, težko je zdaj konkretno odgovor. Prej smo tisti gospe z veseljem odgovoril, ja, ker je jasno. Čista zadeva. Ja, dobro. Toliko upam, da ste bili zadovoljni. Zdaj pa, spoštovane gledalke, dragi gledalci, ker se naša oddaja bliža koncu, sporočajo mi, da je še kar nekaj takšnih, ki čakajo na stik z nami, vendar bi se vam vsem zahvalil, ki ste klicali in za tiste, ki še nameravate poklicati, bomo te oddaje še do novega leta večkrat imeli in tudi goste v studiju. Zdaj bi pa mogoče še nekaj besed rekli gospod Zorko. Minister Vizjak je dejal, da naj bi v mesecu in pol vse te stvari dorekli tudi z vami. Vi ste malce skeptični do tega, okrog tega roka. Kaj mislite, da je realno? No, mesec pa je seveda realno, če bi ministrstvo sprejelo vse naše predloge, ki bomo dali. Seveda, če bi to je nekatere zadeve v teh treh reformah rešili na način, to je, da bi bilo absolutno po volji, želji in po predlogih sindikatov, kaj pa seveda težko pričakovati. In je pričakovati. To skoraj nemogoče, ja. Zdaj, mesec pa je seveda izredno kratko obdobje. Ne? Mi se zavedamo, to je, da reforme morajo biti. Vprašanje pa je, to je, če je to lahko v tako kratkem času. Jaz sem skeptičen zaradi izkušenj, ki jih imam, iz pogajanj iz predhodnih reform. Ne? To je, kjer seveda mesec pa pol nikako nismo mogli priti skupaj. Je pa vse odvisno tega, kako bodo pogajanja potekala, kako bomo slišali socialni partneri drug drugega. Ne? Predvsem pa to je, ali ima ministrstvo res namen, recimo na trgu dela, zmanjšati segmentacijo trga dela, ali ima namen znižati pogodbo za poslitvi za določen čas, ker če je ta namen dejanski, resničen, a ne, potem bo tudi nekateri našim pomislekom ministrstvo verjetno znalo hitro prisluhniti in spremeniti zakon v tem delu. Potem smo lahko seveda nekoliko hitreje. Enako to je tudi, če bomo na področju pokojninske zakonodaje to je uredili položaj brezposelnih, torej, ki so danes tik pred upokojitvijo, in pa, če bomo seveda uredili še dve vprašanji, prvo je, to je višina pokojnin, a ne, in pa drugo je, to je položaj tistih ljudi, torej, ki so pričeli delati zgodaj, se pravi pred 18. letom. Ampak zavedati se moramo, da so krizni časi, da Evropa pričakuje od nas sprejem teh reform, boste tukaj fleksibilni potem, če lahko rečemo, do te mere, kar ste dejali? Glejte, zdaj, ali bomo delali reforme to je v imenu za račun bonitetnih ocen, ali bomo delali reforme to je zaradi večje fleksibilnosti, kaj se delodajalci predstavljajo dejansko odpuščanje brez razloga, ne, in zelo hitro zaposlovanje te nizke plače, ali bomo pa delali to je reformo to je z namenom, to je, da bomo izboljšali socialni položaj ljudi. Dokazljivo je, in to je tudi mnenje vseh mednarodnih organizacij, tudi OECD-a, ne, da stabilna zaposlitev, stabilna socialna varnost definitivno dokazljivo pripomore k dvigu BDP-a. Krčenje socialnih pravic zmanjšuje kupno moč, to smo videli pri zakonu o uravnoteženju javnih financ, kjer so se pokojnine veliko število upokojencom znižale, ne, ki upokojenci veliko krat niso dobili niti to je letnega dodatka oziroma dodatka za rekreacijo. S tem se je znižala njihova kupna moč in posledica tega je bilo prejšnji teden, a ne, podatek, da je BDP padel za 3,2. Mislim, da je čas, da tokrat politika začne vlagati v ljudi, v njihovo socialno varnost, stabilno zaposlitve, če želite, dostojne pokojnine in seveda bo dogovor lahko možen hitro. Vkoliko pa ne, bo pač nekoliko dlje časa trajal. In gospod Papež, vaše mnenje o tem sicer kratkem roku, pa mogoče še za konec, ker nismo dosti govorili o tej novosti, torej informativnem osebnem računu, kakšno je to vaše mnenje o tem, da mogoče še tukaj pojasnite? Kot je bilo rečeno, bila je bojazen že iz pretekle priprave reforme, da bi se šlo v spremembo sistema. Jaz sem vesel, da je v taki obliki zavod že za
posameznika od 70. leta vodi podatke o plačah in zavarovalnih osnovah in o dobi od leta 2002 tudi o plačanih prispevkih, da, tako da s tem tudi nadaljujemo in bomo potem tudi omogočili v pogled v te podatke, da tukaj ne vidim kakšnih bistvenih sprememb in s tem sem zadovoljen, ker sem se bal, da bi res prišlo do kakšnih sprememb sistema. Tako da tukaj ne gre za spremembo sistema in tudi mislim, da v dani situaciji te bojazni ni. Kaj pa to mnenje, očistiti pokojninsko blagajno vseh izdatkov, ki nimajo torej veze z pokojninskim in invalidskim zavarovanjem? To je tudi minister Vizjak dejal, da je to treba. To je pa že želja vrsto let, ampak mislim, da bo potrebno natančno določiti, ker je zdaj tudi vprašanje, ali so plačani prispevki ali niso. Točno si ne predstavljam, kako bi se naj to izvedlo. Mislim, da bo potrebno še marsikakšno besedo reči o tem. Ja, in je pa moče, če smem dodati, tu bistveno to je, da pri čiščenju pokojninske blagajne ne nižamo ni socialnih pravic. To je, da se zaradi tega kakšen dodatek, ki ga moče danes dobiva, ne zniža zaradi tega, ker bi šel na neko drugo ministrstvo. Ne? Zdaj, zadeva se lepo sliši, vendar pa je treba paziti, ne, da se zaradi tega ne pride do nekega zmanjšanja. Kajti recimo sprememba socialne zakonodaje je ogromno število ljudi dejansko prikrajšala pri teh mesečnih dohodkih in jih spahnila v še večjo revščino. In to treba paziti. To politika mora paziti in se vam na tem tudi budno obdeliti. Za konec, čisto za konec, gospod Papež, še to, ali ste optimist, da bi lahko za 1.1.2013 udejanili tudi pokojninsko novo reformo? Glejte, odvisno je, kakšni bojo dogovori. Verjamem pa, da se bojo razumno dogovorili in da bo v najkrajšem možnem času tudi sprejeto, ali bo to prvi ali pa kasneje, to se bojo pa tudi dogovorili, ampak bistveno je, da gremo po tej poti, da zakon začne veljati in tudi, da ljudje se enkrat vidijo, pri čem so, ker sedaj so precej zbegani. Dobro, mislim, da smo, hvala lepa obema za sodelovanje v studiju. Mislim, da smo kar dosti povedali, tudi odgovorili na marsikatero vprašanje vas, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala tudi vam za pozornost in za spremljanje naše oddaje in še naprej gledajte program televizije Maribor. Lahko noč.